Digitalna transformacija. Torej, kaj ima lahko digitalna transformacija veze zdaj z CRM-jem oziroma načini, kako prodajati pametne? Sama pot podjetja Intera, iz katerega prihajam, se začela tam pred več kot 10 leti. Takrat moram priznati, da smo podjetja, podjetnike učili, kaj sploh je CRM. Torej, ponavadi smo se srečevali čisto navadnimi problemi, s katerimi se žal srečujemo še danes. Več bom povedal tudi v nadaljevanju. Spravi, z leti, ko so prišle nove tehnologije, ko so prišla nova spoznanja, je tudi zavedanje, da podjetje CRM potrebuje, se pravi, nek sistem za delo s svojimi kupci, strankami, potencijali in dan danes že je res malo kakšno podjetje, ki sploh ne ve, da CRM potrebuje, če ga že ne uporablja. Tako da, sem Uroš Žohar, kot že povedano, mogoče na kratko povedal sem, od kdaj nekako že na podjetje Intera deluje. Kaj počnemo? V začetku smo imeli nekako dva ločena sistema, en je bil za CRM, drugi je bil za vodenje projektov in pa ker je to ta problem naših kupcev, strank, naročnikov, bil predvsem delo s strankami, se pravi na prvem mestu prodaja, marketing, smo pred več kot 5 leti se fokusirali izredno oziroma izključno na sistem CRM, ki ga potem prilagajamo specifikam oziroma dodajamo še druga področja. No, jasno tudi z to preobrazbo oziroma z nekimi novimi navadami z mobilnimi telefoni, jasno prodajalec je dan danes prodajnik, tržnik, kakorkoli ga poimenujemo, danes na poti je mobilen in če vseh teh podatkov o strankah, o potencijalih, kam gre na sestanek, nima na svojem mobilnem telefonu, jasno, podjetje spet izgublja nek nepotreben čas, tudi konkurenčno prednost in podobno. Tako da tudi mobilni CRM je tisto, na čemer smo zadnja leta veliko časa, veliko energije posvečali temu delu in se lahko pohvalimo tudi z prilagodljivo mobilno CRM aplikacijo, katera je tudi prilagodljiva ena izmed edinih, ki je sploh možno dobiti, se pravi, da se lahko mobilna aplikacija neodvisno prilagaja glede na klasična aplikacija. Tako da, mogoče še na kratko, 18 takšnih bolj ali manj mladih ljudi dela na Interi, aktivno smo prisotni v Sloveniji, na Hrvaškem, kot zanimivost, tudi če ste slišali podjetje Databox, je del podjetja Intera za skupnimi prostori in tudi svoje znanje delimo med seboj, tako da tudi ta del. Lahko še pred začetkom tudi naštejem nekaj naših naročnikov, naših partnerjev, tudi gospod Boris iz Zarje elektronike danes z nami, ki bo mogoče na koncu delil kakšno svojo izkušnjo, kakšne izkušnje so imeli oni, kakšne izzive, kako jih rešujejo, kakšne so mogoče tudi plani, cilji za naprej. Da pa ne izgubljamo na tem delu preveč besed, gremo pa čisto konkretno. Torej, prva zadeva, kako sploh lahko povečamo prodajo oziroma kako na prvi točki povečamo število povpraševanj. Zdaj, veliko je bilo danes že o tem govora. Roman in tudi Matej, marketing, spletna stran, ogromno je na tem delu možnosti, kot je Roman že prej povedal, kako sploh dobimo obiskovalce na spletno stran. Se pravi, SEO, SEM, mailingi, različne marketinške kampanje. Tukaj mislim, da ni več kaj dosti za dodati. Danes je bilo ogromno o tem že povedanega. Se pravi, od različnih AB testov na spletni strani, da jasno od ljudi dobimo kontakt, da dobimo povpraševanje. Potem pa pridemo do te druge točke, ker je Roman rekel, da se mi dva kregama. Ampak jaz ne rečem, da se kregama, ampak se tukaj zelo dobro navezujemo. Kako dejansko izboljšati uspešnost prodaje? To, kar je dejansko namen sistema CRM. Se pravi, problem, ki se običajno v podjetjih dogaja, ta, da vsa ta povpraševanja, jasno, vlagamo veliko truda, časa, da spletno stran optimiziramo, da naredimo super prodajne marketinške kampanje, ampak ko dobimo tisti kontakt, ko dobimo stik kupca, kako ga pa zdaj čim bolje prepričati in čim bolje prodati in jasno na zadnji točki, kako jim mogoče potem v naslednjih fazah prodati tudi več. S tem se ukvarjamo mi in tukaj lahko pomagamo oziroma izboljšamo način dela, na kakšnega sedaj pristopate.
to je čist primer obrazca na spletni strani. Jasno, en primer bi lahko bil tudi že kontakt, ki je puščen preko spletne strani, se pravi prijava na e-novice, ampak dajmo reči, da je ta vaš kupec oziroma potencialni kupec že v eni fazi naprej, se pravi, ne zanima se samo za vaše e-novičke, ampak da je pred dejstvom, da želi vam dodati popraševanje. To lahko naredi preko enega takšnega obrazca, ki je ponavadi ta obrazec pristane v vaših podjetjih. Verjetno je to kakšen infomail. Okay. Spravi, infomaili so običajno tam, kamor ta obrazec prileti. In kaj se pri teh infomailih zgodi? Micka, Frančka odpiše na tale mail, stranka dobi odgovor, kakšno ponudbo. In zelo hitro se zgodi, da vodja, direktor, nimate pregleda nad tem, koliko dejansko bilo teh popraševanj. Ali je mogoče ta Francka, ki je odgovorila na popraševanje, še stranka mogoče še enkrat poklicala, jo poprašala, če je zainteresirana, je ponudila mogoče kakšno dodatno ugodnost, popust, naredila kakšen follow-up. Tu se ponovadi stvari zgubljajo. Spravi, to je en možen kanal. Jasno, stranka lahko pokliče tudi preko telefona, se zanima za, nekšno, za eno stvar, večje naročilo in običajno ima vsak prodajalec nek svoj vrtiček, na katerem to vodi. Ali po zvezki, glavah, mailih. Se pravi, ni običajno nekega enotnega sistema, skozi katerega bi lahko vse tole vodili. Še primer, če se navezujem tudi s telefonijo. Čisto konkretna rešitev, ki jo tukaj nudimo v povezavi z IP telefonijo je ta, da če vas recimo stranka pokliče, se pravi stranko, ki jo že imate predtem v sistemu, se lahko preden se vaš, ne vem, ali je to komercialist, prodajalec, kdorkoli pač vaše klice prevzema, ali nekdo na reklamacijah, preden se ta oseba oglasi, se že kar odpre sistem in takoj se ponudijo vse informacije o tej osebi. Se pravi, različne poti, možnosti so, kako stvari pridejo v sistem in tukaj je primer mogoče enega konkretnega obrazca. Se pravi, zamislite si vse poti, ali pride nekaj iz Facebooka, ali pride preko maila, ali pride iz povpraševanja na spletni strani. Je ta primer, povpraševanje na spletni strani lahko avtomatsko iz spletne strani pride direktno v sistem. Se pravi, niti ni nekega prepisovanja, vnašanja teh določenih podatkov, tudi če stranko že delate, se lahko podjetje in kontakt avtomatsko izbere, pač ostale stvari, ki pa so potrebne, pomembne, jih pa vi določite. Na prvem mestu zagotovo odgovorna oseba, tista oseba, ki bo poskrbela, da bo ta posel speljan naprej, potem ostalih podatkov, ki so za vas pomembni, verjetnosti, vrednosti, tudi za marketing, se pravi, tale podatek tukaj zelo, zelo pogosto zanemarjamo. Se pravi, vir popraševanja. Zakaj je to pomembno? Se pravi, prodaja, marketing, večna borba. Se pravi, nimamo dovolj lidov, nimamo dovolj kvalitetnih lidov. Se pravi, prodaja pa muči marketing zato, ker jim ne da feedbacka, se pravi, iz katerega kanala je dejansko prišel nek lead oziroma neko popraševanje. Zato je zelo pomembno pri popraševanju izvedeti, kje je dejansko ta oseba, to podjetje, ta stranka izvedela za vas oziroma mogoče na koncu tudi, kaj je bil tisti trigger, da se je dejansko odločila za ta vaš produkt. Ne? Spravi, čisto konkreten primer bi lahko bil tudi sejem. Če tudi vaše podjetje se udeležuje kakšnih sejmov, vam je zagotovo pomembno, kateri sejem vam prinaša največ popraševanj in potem naprej poslov. Zdaj, če gremo en korak naprej, se pravi, ko neko tako priložnost, popraševanje, kakorkoli poimenujemo, v sistem vnesemo, ima lahko potem prodajalec, prodajnik, enostavno tukaj vidimo samo dejansko odprte posle. Ne? Z enim filtrom lahko prodajalec vidi samo svoje odprte posle, na katerih mora graditi. Se pravi, nima vsak v mislih tisto, ja, bom tega že poklical čez eno leto, ta posel še imam odprt, kar se dogaja ponovadi na kakšnih letnih pregledih teh planov, kateri posli se bodo odvili, kateri se ne bodo, ampak zmeraj je jasna slika, kje so ti posli, v kateri fazi se nahajajo in jasno, iz tega lahko izhaja potem odlično poročilo, ki daje in na eni strani prodajalcu točno sliko, koliko ima poslov v kateri fazi, po drugi strani pa spet kakšen podatek za marketing, če je premalo stvari na vrhu prodajnega lijaka,
je potrebno pospešiti kakšne marketinške aktivnosti. Spet, če je na koncu preveč stvari v pogajanjih, je potrebno hitreje posle zaključiti. In jasno, za določenega prodajalca je glavno, na čemer mora bdeti, da vse te posle čim hitreje oziroma v čim večjem številu premakne v uspešno zaključene. Tako da res ta sledljivost za vsi posli vidni, pregledni. Ok, to, kar se tiče samih povpraševanj, nekih interesov, zanimanj. Kaj pa same aktivnosti? Se pravi, kje vi ta trenutek spremljate, kdo mora koga poklicati, kdaj greste na sestanek, kje to vodite? Outlook, super. Koledarček, Outlook koledarček? Ok. Super. Koliko pa vas je v podjetju, ekipa? Dva. Ok. Pa imate potem pregled med seboj, kdo je, kdaj, kje? Ok. Ok. Kaj pa mogoče pregled, kdo je vaša stranka, mogoče, ki večkrat ti obiščete? Ja, se lahko, bilo kakšno, je. Imate potem pregled, kdaj vse ste bili pri njih? To pa? Aha, se pravi, še iz tega Outlooka še dogodki gredo. A potem v belo polje se zapišete. Ok, dvojno delo. Ok. Ok. No, se za to gre, ne? Da vseeno vidimo, identificiramo, kje so tisti problemi. Ne? En čisto konkreten primer, ta je bil sicer že kakšen 4 leta nazaj, ki sem ga uredil, malo premetal te podatke, ravno teden, dva nazaj sem prišel do skoraj da enakega Excela, kjer je bilo vse z rdečo označeno, nekje je bilo zeleno, nekje je bila tako kot tukaj noter, pač tri osebe, potem samo ena telefonska številka in ne vemo, kdo je katera oseba, kdaj je potrebno klicati, sam Excel oziroma kakšnakoli druga preglednica je super pripomoček, ampak ne za vodenje strank. Se pravi, tukaj noter napisano, kdaj smo ga klicali, da se slišimo naslednji teden, čisto konkretni primer se je zgodil, ravno ta, slišimo se naslednji teden, pa sem jaz direktor se vprašal, pa ste jo poklicali naslednji teden? Ne vemo. Ne. Tako da, zakaj delate na tak način, če ni tistega pregleda? Ja. Potem pa so takšni koledarčki, ne, in ravno slabost teh koledarjev je v tem, da nimamo tukaj, se pravi, stvari, ki so na eni strani, so stranke, vse skupaj, da vse stvari, ki so tukaj, niso povezani na same stranke. Ne? Se pravi, tem koledarčkom manjka relacija na same stranke, na sama povpraševanja. Bomo pogledali čisto konkreten primer, kako je to potrebno urediti. Ne? Se pravi, imamo sedaj tale naš posel, povpraševanje za nova okna in vrata, ki smo ga vnesli čisto v koraku začetku, se pravi, recimo, da je to prišlo preko naše spletne strani. Naš prodajnik si zapisal, da si bo dogovoril termin ogleda, zgleda ga je tudi že uredil, in pa si splaniral en follow-up klic, da bo tudi poklical čez 2-3 dni, ali se je stranka odločila oziroma karkoli se je. Ne? Sprej, vsi ti neke aktivnosti, ki so tukaj, se lahko tudi te stvari avtomatizirajo. Ni potrebno tu vsega ročno vnašati, imeti nekega dodatnega dela, ampak lahko tudi podpremo vaš konkreten proces, način dela, da se kakšne stvari avtomatizirajo, glede na pač predizpolnjene pogoje. To pomeni, če pride povpraševanje iz preko spletne strani, lahko avtomatsko se kreira neka aktivnost, recimo, če je potrebno obvezno dogovoriti termin ogleda, da že ta aktivnost konkretno čaka komercialista, ki jo more zaključiti, preden gre pač naslednje korake narediti. Ne? Spravi, vidimo tudi, da je na tem poslu že dogovoren en termin ogleda, tako da vse skupaj, ker je v sistemu, v CRM-ju zapisano, so vse te stvari enake tudi na koledarčku. Ne? Spravi, to je tisti manko, ki smo ga ravno prej ugotovili. Ne? Spravi, Boris Kopitar je dogovoril termin ogleda je tukaj na Ptujski kleti in pa tudi tukaj je ta follow-up klic, ki bo naprej. Se pravi, stvari so med seboj povezane. Ali se stvar dodam na urnik, ali se stvar dodam v sistem, kot smo videli tudi tukaj, stvari so potem na obeh mestih vidni, na večjih mestih, tudi na mobilnem telefonu, kot bo Marko potem pokazal, lahko gremo pa pogledati zdaj Ptujsko klet, ne vem, če tam naredim nek ogled, lahko zapišem zapisnik, sestanek zaključim in stvari so potem med seboj povezane. Analitika.
Jasno, vseh tih podatkov ne vnašamo za brez veze. Par podatkov, zakaj vnašamo, smo že povedali, ampak jasno, iz tega izhaja potem poročila, različni dashboardi, ki si jih lahko nastavimo, direktorje, vode prodaje, da imajo potem dejanske pregled na tem, kaj se dogaja. In primer tudi kakšnega prodajnega lijaka bi lahko rekli, tudi na celskem sejmu sem se pogovarjal z enim izmed naročnikov, imajo prodajni lijak celskega sejma čisto konkreten. Koliko povpraševanj pride, koliko od teh povpraševanj so dejansko pripravili ponudbo in koliko je bila izvedba. Čisto en tak šolski primer, ampak samo vnesti to nekam treba. Ne v en Excel, en izmed desetih, ki je v podjetju, ampak je treba vpisati sistem. Ne, se pravi, tudi priložnosti po viro, kateri res prodajni kanali ali sejmi vam nosijo največ povpraševanj neke realizacije, RVC-ja. Vse skupaj se lahko potem na nek enostaven način vodi. Na to bi vam rad predstavil še ene take tri dodatne module oziroma možnosti, ki so dan danes zelo aktualni. Danes je bilo veliko govora že o mailingih. Ja, mailinge dajte pošiljati. Če jih ne pošiljate, dajte začeti o njih čim prej razmišljati. So poceni, so tudi učinkoviti, ampak samo mailinge pošiljati prav tako ni več dovolj. Zato naš sistem Intrix je dejansko, se povezujemo z mailing sistemi, ker še zmeraj naše jedro je CRM. Zdaj, tukaj je primer pa povezave z sistemom MailChimp. Lahko se tudi povežemo s katerim drugim sistemom, ampak pomembno je to, tudi danes smo že govorili, segmentacija. V sistemu CRM bomo posegmentirali, katere stranke želimo nagovoriti, se pravi našo ciljno skupino, ki jo potem prenesemo v enega izmed mailing sistemov, katerikoli to je. Potem, kar je pa pomembno, oziroma na čemer zadnji čas veliko delamo, veliko izobražujemo, je to, kaj lahko naredimo tukaj več, kaj ostali ne naredijo. Zdaj, nazaj iz mailing sistema, recimo MailChimpa, mi dobimo tudi podatek, koliko ljudi je dejansko to odprlo, katere osebe so to. In ni dovolj, da mailing pošljemo, ampak zakaj pa teh, ki naš mailing odprejo, pogledajo, zakaj ne pokličemo? Ne, se pravi, zagotovo se tisti, ki večkrat odpirajo, pogledajo te stvari, bolj zagreti, kot pa nekdo, ki sploh mailinga ne bo odpiral. In kar? Tudi z drugimi se lahko poveže. Ne? Spravi, MailChimp je konkretno v osnovi že tudi možen, ampak katerikoli drug sistem se lahko tukaj zajame. Tako. Ne? Se pravi, na ravni kampanje lahko potem izvedemo neko akcijo, da res to naredimo. Se pravi, vsaj jasno, to sliko imamo tudi že v mailing sistemu, ampak tukaj imamo dejansko osebe z našega CRM-ja, samo kliknemo na Denisa, ga že pokličemo, ga že povprašamo, naredimo neko aktivnost in to jasno zavedemo v sistem. Na drugi strani pa tudi na ravni osebe, posamezne osebe, če z Denisom, recimo z Denisom gradimo nek posel, se pravi, ga želimo pridobiti na našo stran, lahko zelo hitro tudi na njem vidimo njegove zadnje aktivnosti v našem mailingu. Se pravi, ali je sploh kaj poklikal v našem mailingu, ali se je kakšne stvari informiral in tudi mogoče lahko ta sestanek potem speljemo na to temo, če vidimo, da so ga kakšne stvari, kakšen mailing še posebej zanimal. Tako da to, kar se tiče mailingu. Potem zelo popularna stvar, oziroma stvar, ki jo tukaj pri nas nudimo, zdaj že mislim, Marko, da 2-3 leta mogoče, tukaj nekje, povezava z bonitetnimi hišami, oziroma konkretno so to iPass, Bizi, Biznote. Se pravi, zdaj se bo video tudi ponovno odvrtel. Ob vnosu nove stranke, se pravi, novega podjetja, novega potencialnega podjetja, zdaj bomo lahko videli, upišemo samo naziv ali davčno številko, in tukaj z enim oziroma dvema klikoma imam v sistemu takoj vse podatke o tem podjetju. Se pravi, vse osnovne podatke, vse ostale podatke, ne, število zaposlenih in kar potrebujem, in pa tudi bonitetne finančne podatke. Tako da to je ena zelo priročna, konkretna stvar, ki nam prihrani precej časa. Kar? Ja. Zdaj konkretno ta povezava je dejansko ob tem, ko vi vnašate novo stranko. Ne? Se pa da, zdaj verjetno imate misli, da bi celotno bazo svojo, ki jo imate trenutno v sistemu, posodobili. Razumem. Ja, ja.
Ja. Zdaj, konkretno teh podatkov, da bi mi bazo potem posodobili, avtomatsko ne. Ne? Konkretno ta povezava, kot jo tukaj prikazujemo, pač osveži ob vnosu, lahko pa se tudi to doda, če bi želeli pri vas individualno. Ne? Se pravi, v tem primeru je potrebno z katero izmed teh bonitetnih hiš skleniti eno dodatno pogodbo. Da osveži... Ok. Aha, sveže finančne podatke torej. Ja, sveže finančni podatki se prikažejo zmeraj, ko podjetje odprem. Ne? Ker tukaj tudi ta poslovni semaforček, kot smo ga videli. Ne? Se pravi, ta poslovni semaforček je dejansko svež podatek, ker se lahko zgodi, da od danes na jutri je kakšno podjetje insolventno in podobno. In tale semaforček, kot ga tukaj vidimo, kot tudi bizi, je dejansko sveža slika. Ne? In tudi vsako leto, ko bo nastopilo novo leto, bo, oziroma bodo ti finančni podatki na voljo, bodo sveži podatki finančni. Ne? Se pravi, tako da ta semaforček in finančni podatki so dejansko sveži, ki se zmeraj posodobijo. Vsi ostali podatki, kot so, če bi želeli potem, ne vem, če se kakšno podjetje zapre, spremeni, karkoli, za takšne stvari potem kakšne letne posodobitve, lahko temu rečemo, tudi nekateri naročniki to želijo, to naročajo. V tem primeru pa je potrebno preko ene izmed bonitetnih hiš se dogovoriti za eno takšno prenovo posodobitev masovno celotnih podjetij v celotni bazi. Ne. Tudi to je možno. Tako kot povedano, ti podatki pa so dejansko čisto sveži ta trenutek, ko podjetje odprem, se mi prikaže dejansko iz ene izmed teh baz. Oziroma iz vseh treh baz hkrati. Tako da to. To, kar se tega tiče, še mogoče kakšno vprašanje na tem mestu? Sicer bomo pa tudi na koncu dala z Markom precej časa. Tu še pa ena zelo pomembna, oziroma lahko rečemo povezava, ki spet prihrani kar nekaj časa. Spravi, večina izmed podjetij, skoraj da vsako podjetje, ima nek svoj poslovni računovodski ERP sistem, kakorkoli ga poimenujemo. Ponovadi so ti sistemi še pred CRM-om, ker pač morajo biti, ker nekje treba izstaviti ponudbo, ker nekje treba izstaviti račun, izdobaviti stvari. Ampak CRM spet, kje se lahko na te sisteme navezuje. Se pravi, CRM običajno prevzame vso to tisto delo pred tem sistemom. Se pravi, v CRM pridejo popraševanja, pridejo te aktivnosti, ki pa navadi niso del teh sistemov. Se pravi, ti sistemi običajno teh aktivnosti ne znajo tako dobro obvladovati, tako da CRM prevzame ta del, čim pa pride recimo do neke ponudbe, do nekega naročila oziroma nekdo postane stranka, pa lahko iz Intrixa dejansko kreiramo stranko v vašem Pantheonu, dvosmerno stvari povežemo in tudi iz vašega računovodskega sistema prikazujemo različne finančne podatke, tudi terjatve recimo in spet lahko recimo prodajnik, ki je danes na poti, ki sprejme na poti neko novo naročilo, takoj v sistemu pogleda, kakšne so zapadle terjatve na ta dan in vidi, ali je sploh varno ta trenutek narediti kakšno novo stvar s tem podjetjem in podobno. Ne? Se pravi, da se izognemo nekim dvojnim vnosom, potem so spet tukaj kakšne aktivnosti, procesi avtomatizirajo, če recimo se potem v Pantheonu neka ponudba zaključi oziroma uredi kot uspešno zaključena, se tudi v CRM-ju sama priložnost oziroma popraševanje zaključi kot uspešno. Ne? Se pravi, da ni potrebno na dveh mesecih neke stvari popravljati, so lahko potem zadeve povezane in sinhronizirane med seboj. Kar, izvolite. Tukaj so zgore so našteti, se pravi SAP, Dynamics, Pantheon, Vision, Minimax, e-računi, tako da tukaj smo fleksibilni, dejansko ni ga sistema, lahko rečemo, s katerim ne bi bilo možno povezati. Izvolite. Tako je, ja, računovodske. Ja, z lastnim programom. Treba je pogledati, spravi, mi smo tukaj zelo prilagodljivi, ali preko API-jo, tako. Treba je tehnično tukaj preveriti, kakšne so možnosti pri vas. Pri nas se prilagodimo, ampak treba je preveriti tukaj, kakšne so na vaši strani možnosti za to izmenjavo podatkov med nami in vašim sistemom. Prosim. Kar izvolite? Birokrat... Pa je tako. Bistvo se da, ampak ta trenutek smo, da se
smo pa še v fazi implementacije pri enem izmed naročnikov. V bistvu še čakamo informacije z njihove strani. Bolje od njih odvisno. Se pravi, pri nas smo fleksibilni, smo odzivni, ampak tudi z druge strani pa mora biti pač omogočen dostop in vsi načini komunikacije. Tako da smo v kontaktu, ampak še ni vzpostavljene povezave. Žal. Tako da to, kar se tega tiče, mogoče za moj zaključek, preden besedo predam kolegu Marko, torej mogoče en tak overall pregled nad vsem, kar dejansko lahko CRM omogoča, ki lahko pomaga. Danes je moj del res predstavil samo en del, ki ga CRM nudi. V prodaji smo že omenili spremljanje strank, se pravi tukaj je potem urejena baza strank z različnimi viri, od kje so prišle, upravljanje teh prodajnih priložnosti, popraševanj, aktivnosti s strankami, vsi obiski, vsi klici, ki so, do potem marketinškega dela, priprava seznamov, izvajanje teh prodajno-marketinških akcij, integracija tudi s kakšnimi marketinškimi mailing sistemi, potem še tukaj en velik sklop samega supporta, se pravi tisti, ki ima odlično prodajo, zagotovo nudi tudi odličen support, podpora, reševanje teh reklamacij, servisov, tudi ticketing sistem in potem še tudi ostale razširitve. Tudi Boris bo verjetno kakšno izmed teh danes omenil, kaj vse smo pri Zari elektronike uredili. Da pa ne izgubljam tukaj preveč besed, pa bi še besedo predal Marko, potem po najnem delu bodo sledila še vprašanja, potem pa tudi besedo bomo predali Borisu. Tako da, Marko, izvoli. Hvala. Tako da Marko del bo dejansko čisto živo na sami aplikaciji. Je pa tudi Marko pripravil mobilno aplikacijo, tako da bo tudi predstavil res najnovejše trende, izkušnje, ki jih imamo z našo mobilno aplikacijo, tako da vse skupaj bomo lahko videli. Evo, Marko, izvoli. Sem Marko Bauman in v naslednjih nekaj minutah vam bom poskušal predstaviti dve verzije Intrix aplikacije. V prvem delu bom predstavil aplikacijo v spletnem brskalniku, se pravi desktop verzijo, v nadaljevanju pa bom tudi pokazal mobilno aplikacijo, v katero smo v zadnjem času vložili ogromno truda in razvojnih resursov, tako da vsa vprašanja lahko tudi sproti, sem videl pri Urošu, da dejansko ste kar nekaj vprašanja imeli, tako da lahko tudi kar sproti postavite kako vprašanje, če se bo navezovalo na samo mojo predstavitev. Tako, zdaj Uroš je že nekaj govoril, na kak način spremljati stranke v nekem modernem CRM sistemu, da se znebiti teh Excelovih tabel in prvi korak tukaj, ki vam ga bom pokazal, je so tabela nekih potencialnih in pa obstoječih podjetij. Se pravi, tukaj v tem zavihku podjetja si predstavljate, da lahko imate vse vaša potencialna podjetja. Zdaj, za tiste, ki delujete v B2C sektoru, se pravi, da imate tudi končne naročnike, se ta zavihek prilagodi. In nasploh, celotna aplikacija, vse te zavihke, ki jih tukaj vidite, je možno osebno prilagoditi. Lahko dodamo nove module zraven, lahko odstranimo kakšne zadeve. Se pravi, aplikacija CRM kot taka, Intrix, je zelo prilagodljiv. In v prvem trenutku, če pogledamo seznam vseh teh podjetij tukaj, imate na desni strani neke filtre, kar pomeni, da lahko filtrirate podatke po skrbniku, recimo, da bi želeli pogledati samo svoja podjetja, za katera vi skrbite, bi tukaj izbrali Janez Novak, bi filtrirali te podatke in bi dejansko dobili nabor samo svojih potencialnih podjetij. Sedaj, če kliknete potem na to lupico, modro ikono, podrobno, mi to imenujemo, se vam bo odprla kartica te stranke. To je že Uroš o tem veliko govoril. Ko ste vi vnesli to podjetje, to potencialno podjetje, ste vse podatke pridobili iz Bizija, IPESA in pa Bisnoda. In na tem koraku vidite vse te podatke. Ne? Če se jaz zdaj postavim pod ostalo, če se postavim pod finančne podatke, če se postavim na zemljevid, se pravi, vse te informacije so se avtomatsko iz javno dostopnih baz prenesle v CRM sistem. Zelo pomemben faktor je tukaj ta poslovni semafor, ki vam dejansko takoj pove realni podatek, ali je podjetje v kakšnih težavah, se pravi, imamo rdečo in pa zeleno luč. Ne? In takrat greste zadevo dodatno preveriti. Od spodaj, pod tem podjetjem, tu iz kaklet pa vidite
aktivnosti, povezane vsebine, mi to imenujemo. Se pravi, spodaj imamo 4 kontakte, imamo 3 priložnosti, imamo 14 nekih prodajnih aktivnosti. Prodajne aktivnosti so lahko klici, lahko so to neki opravki, izdelava ponudbe, izdelava dopisa, karkoli. In vse to vidite na eni stranki. Ne? Sestanke, vse maile, tudi vse maile je možno avtomatsko prenašati v sam sistem. Projekte, naloge, reklamacije, dokumente. Se pravi, vse aktivnosti, ki jih imate, lahko dejansko vidite pod eno stranko. In če se postavim potem nazaj v celotni seznam teh podjetij, lahko na levi strani vidite, prevzeto je že nastavljeno, da lahko iščemo po teh podatkih, samo upišemo tujska klet ali pa samo tujska, pa dam, kliknem Enter in nam avtomatsko iskalnik ponudi to podjetje, z enim klikom se nam odpre ta zadeva. Če bi imeli integracijo z IP telefonijo, bi avtomatsko se lahko to odprlo. Eno vprašanje sem slišal tam. Glede, ja, zadeva je tu taka. Mi imamo z njimi posebno pogodbo in vi, ko najamete CRM program, naš Intrix, avtomatsko dobite, vsi uporabniki dobijo to funkcionalnost, ki jo sedaj kažemo. Če je teh podatkov za vas premalo, se pravi, da bi bilo premalo teh finančnih podatkov za vas, lahko dodatno zakupite pri bonitetnih hišah podatke in takrat morate pri njih dodatno pač plačati neko pogodbo, nek paket, se pravi napredni paket. Osnovni paket, to, kar sedaj kažem, je z najemom CRM-ja pri nas. Zaenkrat za tujino nimamo razvitega tega servisa. To je samo za slovenska podjetja. Trudimo se pridobiti nekega partnera v tujini, tudi na Hrvaškem, ampak zaenkrat nimamo. Izvolite. Tako, imamo dva modela. V prvi vrsti ponujamo rešitev v cloudu, se pravi, da jo najamete na naših strežnikih, aplikacijo ste odvisni od števila mesečnih licenc. Druga opcija pa je on-premise inštalacija pri vas, na vašem strežniku, tako da lahko čist pri vas zadeva se postavi na vaših strežnikih. Je pa zadeva še vedno spletna, se pravi, do aplikacije dostopate preko spletnega brskalnika. Tako. So pa lahko znotraj, tako znotraj vaše infrastrukture čisto z vašo varnostno politiko usklajeno. Še kakšno vprašanje? Ok, dajte kar vprašati mes, če se bo vprašanje navezovalo na to, kar kažem. Se pravi, imamo podjetja, od spodaj ste zavideli, večkrat boste slišali, ko bo govora o CRM, da je to 360 stopinski pogled in to je ravno to, ne? Da vi kliknete eno podjetje, ga odprete in vidite vse aktivnosti vaših sodelavcev na enem mestu in to dejansko tukaj vidite, ko preklapljate po teh zavihkih. Če se sedaj postavim nazaj v zavihek podjetja, lahko vidite, da ta struktura teh zavihkov je posod enaka in sedaj, če kliknem na kontakte, so tukaj izbrani pač vsi kontakti. Kontakti so v tej verziji aplikacije mišljeni kot kontakti v podjetju. Se pravi, vi poslujete z nekim podjetjem in v kontaktih imate direktorje, imate vodjo projektov, se pravi, vse te kontakte, s katerimi vi sodelujete in te kontakte potem tudi uporabljate za vaše mailinge. In vi na podlagi kontaktov naredite adremo za nek potencialni mailing, za potencialno prodajno kampanjo in karkoli. Potem pa pridemo v tretjem koraku do tega pomembnega zavihka priložnosti, o katerem je Uroš že govoril. In tukaj so dejansko zbrane vse priložnosti v sami bazi. Spet na desni strani imate filtre, zgoraj imate tudi shranjene filtre, tako da lahko v vsakem trenutku pogledate recimo moje odprte priložnosti in se mi naložijo vse moje priložnosti, ki so v tem trenutku odprte. In če dejansko kliknem spet podrobno na eno to priložnost, vidim vse informacije osnovne o tej sami priložnosti, bodi si je to prišlo iz spletnega obrazca, od spodaj pa vidimo tudi potem vse te prodajne aktivnosti. To so aktivnosti kot klici, opravila, sestanki, maili in pa vsa dokumentacija, vse ponudbe. Izvolite. Tako.
Ja, glejte, vam bom dal čist konkreten primer. Se postavim v bazo kontaktov in tukaj imam vključen v kampanje. To pomeni, da smo te kontakte že vključili v neke kampanje in recimo, da bi želeli izbrati vse tiste, ki so bili vključeni v prejšnjem mailingu, ne vem, mailing obstoječim strankam Oktober, in ki so iz dejavnosti podjetja, ne vem, elektronika, ne, in so dejansko iz države Hrvaška, ne, in bi... Tako, lahko tudi na ta način rečemo, tako, ko imamo mi povratne informacije iz MailChimpa, pa lahko tudi rečemo na ta način, kot ste vi rekli, ne, da, da se dejansko ve, ali so odprli ta mail in potem jim damo drugo personalizirano vsebino. Ne. To je že del malo marketinga automatizacije, ne, in tudi tukaj recimo sodelujemo z kakšnimi marketing automation sistemi, programi in se lahko tukaj tudi kakšna zgodba naredi skupaj. Ne. Mi dejansko dobimo informacijo, na katero verzijo maila ste vi poslali. Ne? Se pravi, to je nek tip, lahko tip A, tip B in ta podatek mi dobimo in lahko potem na podlagi tega podatka se znotraj kampanje normalno segmentira. Je pa to nekaj, kar moramo prilagoditi. Ne? Tega zanimamo tukaj v osnovi pripravljenega, ne, to se ponavadi navezujemo potem v sklopu projekta, v sklopu implementacije. Tako, ja, mislim, je potrebno prilagoditi te procese, tačne zahteve, ki vsi se ne grejo tega, ne, vsi se ne grejo za AB testiranje, recimo skozi mailing sisteme. Še kakšno vprašanje tukaj? Kar? Ja? Dejansko tukaj nimamo modela, da bi vi glede na količino podatkov ali pa količino poslanih mailov padli v naslednji paket. Enostavno smo se odločili za drug model in je odvisno, katere funkcionalnosti vi uporabljate. Če vi uporabljate te osnovne funkcionalnosti, ki so v mini paketu, ste lahko glede na neomejeno število zapisov vedno v tem mini paketu. Nismo šli v, bom rekel, te modele, da bi razdeljevali, koliko je količina podatkov in lahko imate neomejeno število dokumentov. Danes prostor na diskih je poceni in... Se pravim, ni omejitve. Mene če zanima varnost, recimo. Ja. Način, ki dejansko poveča varnost, da se lahko prijavijo v tale sistem samo tisti, katerim je dejansko res namenjen, oziroma kako varujete pač to glede tega, ja. Glede, tu je zadeva taka, če ste veliko na terenu, se lahko zadeva zaklene tudi na vaše IP-je, kar pomeni, da morajo imeti uporabniki, ki se logirajo v VPN dostop, se pravi tudi na telefonih. To je recimo najbolj pogost primer tega. Ne? Tako jaz bi zdaj mogoče nadaljeval, da dejansko povzamem vse te zadeve, ki želim pokazati, pa potem vprašanja še na koncu bomo na voljo za tudi ta splošna vprašanja, zdaj mogoče bolj, če gremo skozi samo vsebino. Se pravi, tukaj smo ostali na priložnostih. Pokazal sem, da na eni priložnosti potem vidite vse te aktivnosti in zelo pomembna zadeva pri samih priložnostih je ta status te priložnosti, ne, se pravi, v kateri fazi se mi zdaj nahajamo, kvalificirana priložnost. Vse ostale je potem tudi že Uroš pokazal in mi seveda se trudimo to priložnost realizirati bodi si v uspešno, bodi si v neuspešno in takrat tudi opredelimo nek vzrok neuspeha. Spodaj smo rekli, so prodajne aktivnosti, in vse te prodajne aktivnosti so potem vidne na takšnem organizatorju.
In na tem organizatorju so dejansko zadeve povezane relacijsko med seboj. Kaj to pomeni? To pomeni, da če se vi postavite na en sestanek, točno vidite, na katerem podjetju je ta sestanek bil, s katerimi kontakti, kdaj smo bili na zadnjem pri tem podjetju, lahko z enim klikom potem pridete do vseh teh informacij. In na tem koledarju lahko potem drag and dropate, bom rekel, aktivnosti. Če danes ne morete nekaj narediti, lahko enostavno prestavite iz dneva na dan, na drug dan. Na levi strani imate spet filtre, kar pomeni, da lahko pogledate podatke za vaše sodelavce. Čist konkretno lahko pogledamo koledar za sodelavca Jureta, kaj ima on za narediti. Vse pa je seveda odvisno od avtorizacij, ki jih imamo nastavljene. Tako zdaj pa na tem koraku, časa imamo malo, smo omejeni, tako da čist kakšna konkretna, bom rekel, funkcionalnosti vam lahko pokažemo po samem dogodku. Bi pa zdaj na tem mestu mogoče še pokazal mobilno verzijo aplikacije. Okay. To bom pa kar prezentiral na samem telefonu. Zadeva je takšna, se pravi, imamo čist, bom rekel, nov uporabniški vmesnik na mobilnih telefonih in ta aplikacija je narejena kot native aplikacija za iOS in pa Android telefone. Če želite zadevo preizkusiti, greste na intrix.si in lahko dejansko se prijavite in ko se boste prijavili, boste dobili link, s katerim si namestite aplikacijo, bodi si dobite dostop do spletne verzije aplikacije in pa do mobilne aplikacije. Se pravi, lahko zadevo takoj preizkusite. In če sedaj, recimo si predstavljamo nekaj scenarijev, ki kaj vas zanima, ko ste na poti, ko imate telefon v roki in imate prežganega računalnika, recimo prej smo gledali Ptujsko klet, kot podjetje in če sedaj poiščem jaz to isto Ptujsko klet na mobilnem telefonu, dobim vse osnovne informacije na enem mestu. Tukaj so že, vidite, nekaj ikonice zraven telefona, zraven maila in to pomeni, da lahko z enim klikom že kličete to podjetje, ta kontakt, lahko pošljete mail, lahko greste na spletno stran od tega podjetja in tako naprej. Od spodaj imate tudi zemljevid, in če kliknete vi na ta zemljevid, se vam avtomatsko v Google Maps že naloži pot, do katerega potem samo date še directions in vas dejansko vodi, navigira aplikacija do sestanka, ki ga imate. Od spodaj potem, oziroma še preden gremo na spodaj, na desni strani imate pa potem povezane zadeve. To se pravi, kaj je povezano z to Ptujsko kletjo, s tem podjetjem. In če vas zanimajo vse aktivnosti, ki jih vi imate v zvezi s tem podjetjem, lahko enostavno kliknete tukaj na aktivnosti in vidite vse aktivnosti v zvezi z Ptujsko kletjo. Ali vse kontakte in tako naprej. Ne? Se pravi, čisto vse zavihke lahko na isti način, kot jih imamo v spletni verziji, vidite tukaj. Mogoče na začetku še nisem povedal, ta aplikacija je povsem prilagodljiva, kar pomeni, da se lahko prilagodi bodi si v samih zavihkih, bodi si v samih poljih, čisto po meri za vas. In zdaj, če gremo na en scenarij nazaj, če kliknem podrobno na eno, spet na to podjetje Ptujska klet, od spodaj, gledajte, tukaj, ko so kontakti, priložnosti, aktivnosti in ko kliknem na več, imamo potem nova naloga, nov dokument, nova reklamacija, tukaj lahko dodajate vi aktivnosti. Na ta način vi lahko zelo hitro dodate neko aktivnost za določeno podjetje, določen kontakt, določeno priložnost. Glavna funkcionalnost same mobilne aplikacije pa je zagotovo koledar. In na tem koledarju imate vi pregled vaših prodajnih aktivnosti na enem mestu za ta trenutni dan. In tukaj niso gor samo sestanki, kot ste jih navajeni mogoče iz sinhronizacije z Outlook, z Google kalendarji in podobnimi koledarji, ampak imate lahko na koledarju tudi vse ostalo. Servise, montaže, bom rekel podpore, karkoli. Se lahko prilagodi in se na ta način vidi potem na samem takem koledarju, tudi seveda naloge in pa opravke. In sedaj bomo naredili en primer, recimo da imamo nek sestanek, ste na sestanku in se z vašim partnerjem pogovarjate o določenih zadevah, na iPhoneu deluje ta funkcionalnost swipe, ne, se pravi, jaz sem zdaj potegnil ta zapis v levo, tukaj lahko kliknem več in dodam nov dokument. Kaj je zdaj mišljeno, ko dodam nov dokument, to bomo zdaj rekli, da to slika in bom izbral tip dokumenta, da gre za interno gradivo in pri datotekah bom izbral slikaj.
In v tem primeru bom naredil eno sliko, recimo, da bi slikali tablo ali pa kak proizvod v proizvodni karkoli in s tem, ko shranimo ta dokument, se avtomatsko na ta sestanek kot zapisnik dodal ta dokument za to sliko, s to fotografijo, karkoli se slikali. In to lahko seveda neomejeno krat ponovite. In če sedaj mi pogledamo na ta sestanek in kliknemo na povezano, kjer so dokumenti, vsi dokumenti, vidimo tukaj sliko in če kliknem na to sliko, jo lahko dejansko delite preko maila ali jo pošljate preko MMS-a vašemu sodelavcu, karkoli. Se pravi, to je ena od funkcionalnosti, ki vam res prihrani čas potem, ko delite neke informacije. Lahko bi naredili nalogo in bi v sliki dali nalogo za vašega sodelavca in bi sodelavec dobil to sliko karkoli. Ne? Se pravi, danes imamo telefone skos pri roki in lahko fotografirate zadeve in potem posredujete sodelavcem naprej. Tako da to je bilo zares na kratko čas nas preganja, ker še imamo zadnjih 20 minut predvidenih za predstavitev enega primera v praksi, tako da bi zdaj mogoče z Urošem midva tukaj na vprašanje odgovorila. Par minut, če so kako vprašanje, vse potem pa bi nadaljevali čisto zadnjim delom. Ja, tako. To gre dejansko povsem to gre povsem avtomatično. Se pravi, ista aplikacija, ta slika, ki sem jaz zdaj tukaj naredil, je dejansko, se vam lahko pokažem, je tukaj not med dokumenti že pristala. V isti sekundi, zato ker ta aplikacija spletna in tukaj jo pogledajte, ne, in je vezana na to podjetje, interno gradivo, vse to, kar sem jaz označil in to je ta slika tukaj noter. Ne. Tako da vse je instantno, ni dobenega zamika, dobene sinhronizacije. Ne. Tako da vi lahko uporabljate istočasno in spletno verzijo in mobilno verzijo. Še kakšno vprašanje? Gremo dalje. Vredo, gledajte, zunaj smo med odmorom, lahko pokažemo aplikacijo, imamo internet, tako da dajte se ostaviti pa skupaj še kaj pogledamo. Sedaj pa nadaljujemo potem z predstavitvijo, z primerom uporabe našega naročnika. Gospod Grivič bo pokazal na njihovem lastnem primeru, na njihovem podjetju Zarja. Ja, kar dajte. Ja. Tako, imamo kar nekaj primerov, kjer dejansko z call centri se povezujemo in se prilagodi dejansko ta scenarij, ta prodaja, pa se povežemo tudi z IP centralami. Ne? Prosim.